Predvajena programska vsebina vključuje prizore, ki so lahko neprimerni za mlajše otroke, zato je zanje priporočljiv ogled z vodstvom staršev ali skrbnikov. Spoštovane gledalke, gledalci in drugi odjemalci sobote, dober večer. Z okužbami nam gre na bolje, a verjetno samo zato, ker nas slabše enostavno ni več imelo kamit. Imamo na vsev in stare probleme, a nas malodušje ne premaga, saj nocoj povemo vse. Česa se ne da kupiti za 3 milijarde evrov, kako Bojana cepi necepilce in ali so boljše gosenice v solati ali na tanku. Na mali terasi se pripravlja pancertan z DJ Omikrocijem, moj gost pa je milozvočni pevec in prva glasilka ansambla Saša Avsenika, Slavček v Irhrcah, gospod Luka Sešek. Hvala, da ste z nami, čas je za novice. Južnoafriški nacionalni inštitut za nalezljive bolezni je sporočil, da je različica Omikron v Južni Afriki povzročila eksponentno rast okužb. Še en dokaz, da Slovenija zmore, nam je isto uspelo še s ta staro verzijo virusa. Sorry Afrika, kdor zna, zna. Bojana Bejović je odločila, da je treba necepljenje udariti tam, kjer jih najbolj boli in ker to ni rama po cepljenju, ne bodo to pač njihove denarnice. Necepljeni Slovenci, ki bi potrebovali bolnišnično zdravljenje, bi po njenem mnenju le tega morali doplačati. Kljub temu, da smo Slovenci ljubitelji doplačevanja različnih zdravstvenih storitev, ideja zaenkrat ni doživela širše podpore, tako da bomo zaenkrat morali ostati pri cenejših načinih ustrahovanja necepljenih, kot so tedenska sramotilna vrsta za testiranje ter igra za otroke in lokale, kdo se boji PCT moža. Slovenski politiki vseh polov so vse bolj naklonjeni predlogu, da bi pri nas prepovedali pridobivanje plina s hidravličnim lomljenjem oziroma frackingom. Poslanci o zadevi še niso popolnoma odločeni, ker po eni strani je fracking lahko uničujoč za pitno vodo, po drugi strani pa denar. Aleksander Čeferin je v pogovoru za hrvaško nacionalno televizijo razkril, da so mu ponujali 3,5 milijarde evrov, če bi izpeljal prevratniški projekt Superlige, ki bi uničil UEFO, kot jo poznamo. Pokončni Aleksander je seveda denar zavrnil in tako poskrbel, da je UEFA ostala ljudsko tekmovanje navadnih milijonarjev, kot ga poznamo od nekdaj. Superliga revolucionari pa so se tudi naučili lekcijo, ne ponujaj odvetniku denarja, se ti ga bo že sam vzel. O denarju so ta teden govorili tudi v državnem zboru. Veliko je bila govora o teh neznansko, nesramno bogatih ljudeh. Dej, mislim, da ta zakon o dohodnini ne naslavlja ravno njih in da mislim, da jih tudi ni tako zelo veliko v Sloveniji, če ne bi jaz poznala kakšnega osebna, pa ga ne. Bogataši so očitno tako kot korona en let nazaj. Ej, a ti poznaš koga, ki bi imel? Milijardo? Ma ne, ma dej, to po moje sploh ne obstaja. Predstavniki pedagoške stroke nasprotujejo predlogu novele zakona, s katerim naj bi pri imenovanju ravnateljev na mesto stroke več vpliva dobila lokalna politika. Predstavniki vlade mirijo pedagoge, naj ne bodo smešni, da šola ostaja kakršna je in naj grejo raj otrokom kupiti nove učbenike. Zemljepis 3, povodja Madžarske, matematično vadnico DDV za prvo triado, davki so glupi, ter zbirko mladinske literature Pet prijateljev, projekt Višegrad. Od sredine tedna se po slovenskih avtocestah lahko vozimo z novo e-vinjeto. Končno so registrske tablice dobile še dodatno funkcijo poleg detektiranja celjanov v prometu, saj nam bodo preko njih vrli darsovci lahko sledili med vožnjo in preverjali, ali imamo plačano cestnino. Dars pa poleg elektronske vinjete predstavlja številne nove e-storitve, več o njih nam je povedal njihov strokovnjak, ki je prišel e-opremiti naš vozni park. Gospod, jaz sem vam zdaj cel ta naš e-promocijski e-paket namontiral. Poglejte, tam je e-vinjeta. Poglejte, a jo vidite? Ne. Ja, seveda ne vidite, ker je e-vinjeta, ne? Aha. In to je ta prednost e-vinjete, ker ne zastira pogleda, ne? Super. Pa ne morajo vam jo ukrasti, gospod. A, dobro. Ampak verjamte, da je tle, ker ne bi vam mi 110 evrov računal, če ne bi bila tle. Aha. A ste vi oni iz Joker kviza? Kako? F
folk je normalno malo sumničav do teh e-zadev, ker se jih pač ne vidi, ampak lej, tudi v salami imaš en kup unih e-ov, pa jih ne vidiš, ampak veš, da so. Klej vse igramo na neko medsebojno zaupanje, zato kupcem e-vinjet zdaj dajemo tudi gratis nevidni e-odstranjevalec e-vinjet, pa e-dišečo smrekco sem gospodu na Monteru, brez barve, brez vonja, ker kdo pa res hoče, da ti avto po vanili diši, mislim, to je, kada se voziš v marmornem kolaču, ne tega nočmo. A našo e-aplikacijo že imate? Ja, imam. Zdaj smo šli na polno v te moderne digitalne rešitve. Na naši aplikaciji imamo recimo funkcijo žmiguc te gleda. Tukaj upišete sporočilo za ostale voznike v prometu, vaši žmiguci pa jim potem to sporočijo z utripanjem v Morsovi abecedi. Super. Odkar imamo to, je folk dejansko začel uporabljati žmiguce v krožnih križiščih. Je pa res, da beležimo tudi kar porast pretepov na počivališčih, tako da nekaj dobiš, nekaj zgubiš. Ne? A vi vodite un kviz, vem. Prosim. Nova e-aplikacija ima tudi ugrajene filtre, če vas radar slika, če dobiš 600 evrov kazni pa 7 pik, si valjda žalosten, ampak če jih pa dobi hitri zajček ali pa leteča afna, pa ni več tako hudo, a ne? Super. Določeni filtri so to kvalitetni, da se ene par gospa zdaj skozi hodi slikati na obvoznico. En folk je za dobro fotko pripravljen velik dat. Kaj pa je tole? To je pa bolj za fante, veste. Lahko si nastavite filter za avto, kdo pa hoče, da ga slikajo v njegovem starem Oplu ali pa Golfu. Če že kršimo cestne predpise, jih dajmo v orang avto, a se strinjava? Ja. Jože, vikend paket! Dajmo en selfie, lahko ne? Sem v ganu? Za razliko od kolon na naših cestah gremo mi s časom naprej. In ko smo že pri tem, z e-vinjeto boste prejeli tudi samo lepilni komplet e-gužva. Nalepko enostavno prilepite čez števec in imate tudi v koloni feeling, da ga pičite po avtocesti. V načrtu imamo pa tudi projekt e-posipanja in e-pluženja kar čez Google Maps. Skratka, prihodnost je tukaj, čas je, da se nam pridružite v njej. Hvala. Po 16 letih vodenja nemške vlade se je poslovila mama Evropa Angela Merkel. Na vprašanje medijev, kaj bo počela po odhodu, je odgovorila s kratkim nič. Zakaj bi Angela Merkel hotela delati v slovenski politiki, še ni znano. Je pa res, da bo s pokojnino 15 tisoč evrov ena redkih penzionist, ki si bo lahko pri nas privoščila ogrevanje čez zimo. Odhodi so očitno v modi, tudi sveže bivši avstrijski kancler Kurz se popolnoma umika iz politike, kot razlog je navedel rojstvo sina, kar verjetno ni edini razlog, saj kot že leta dokazujejo naši politiki, sta delo v politiki in sreča različnih družinskih članov popolnoma združljiva. Poslanci NSI in SDS so vložili predlog, ki bi omogočal ustanovitev specializiranega vojaškega zavoda oziroma akademije. Glede na to, da za predlogom po vsej verjetnosti stojita glavni vojskovodi obeh strank, smo prepričani, da bo Slovenska vojaška akademija po policijski akademiji 1-7 en najbolj obetavnih poskusov, kako združiti pištole in komedijo. In ko smo pri skoraj čisto pravih akademijah, z ene takšnih se nam javlja naš hišni strokovnjak za besedoslovje in hlače z vzorcem, avtoriteta, avtor in avtoprevoznik, edini profesor, ki ima na večerni šoli predavanja zjutraj, z nami je diplomirani magister Baltič. Pozdravljene, drage besedoljubke in ostali na ključneži. Beseda tedna je Omikron, ime novega seva koronavirusa, ki neutrudno razsaja. Marsikdo se je vprašal, zakaj je Svetovna zdravstvena organizacija izbrala ravno to črko grške abecede za poimenovanje novega seva. Dozdajšnja poimenovanja so sledila abecednemu vrstnemu redu. Alfa, beta, delta, zdaj se je zgodil preskok, saj je Omikron šele na 15. mestu v grški abecedi. In zakaj? Odgovor, ne boste verjeli, je zelo, zelo človeški. Gre za preprosto igro najosnovnejših asociacij, ki tudi največjemu laiku pomagajo, da si ime posameznega seva sploh zapomni. Pojdimo na sami začetek. Prvi val epidemije. Tedaj smo se vsak pri sebi še spraševali, kaj je to za en virus. Ne poznamo še nikogar, ki bi bil z njim okužen. Ga bomo sploh dobili ali po domače povedano fasali. In ravno iz tega vprašanja je tudi izpeljano ime za prvi sev. Alfa. Ali ga fašeš, ali ga ne fašeš. A virus je kmalu mutiral. In naenkrat smo vsi že poznali nekoga, ki se je z njim okužil. Ena izmed prvih prebolevnic pri sami Svetovni zdravstveni organizaciji, kjer imena sevov tudi izbirajo, je bila čisto po naključju gospa Betka iz računovodstva. In ravno po njej je ta novi sev tudi dobil ime, koga je uspešno prebolela.
Betka brez K, korone, beta. Potem je v tretjem valu že prišla delta, nova različica, pri kateri pa je že bilo jasno, da ta pa dela. Če smo se pri alfi še spraševali, ali ga fašeš ali ne, pri delti ni bilo dileme. Ker ta dela, kdo dela, dela ta, skrajšano delta. Zdaj pa imamo tu že novi sev. Prišel je nevarni omikron. Zveni malo bolj tehnično, ta novi sev je mikro, se pravi manjši kot prejšnji. Manjši v smislu, da je še bolj prituhnjen, še težje ga je ujeti in odstraniti. Z imenom omikron pa so pri Svetovni zdravstveni organizaciji že namignili na našo zmago. Citiram zapis z njihovega Twitter profila. Ko bo virus hiter, bodimo mi hitrejši. Ko bo virus spreten, bodimo spretnejši. Ko se bo virus zdel neuničljiv, bodimo mi še bolj neuničljivi. Poglejte, o, mi bodimo kot Ron, Ronaldo, seveda, hitri, spretni, neuničljivi Ronaldo, eden najboljših nogometašev vseh časov, il fenomeno, dvakratni svetovni prvak z brazilsko reprezentanco. Ja, Svetovna zdravstvena organizacija nam sporoča, da že vidi luč na koncu tunela. Mi pa smo, če ne drugega, z omikronom saj malce obnovili znanje grške abecede. In to je bila beseda tedna. Slovenska policija je v okviru mednarodne operacije proti pranju denarja identificirala 156 tako imenovanih denarnih mul posameznikov, ki so pomagali pri tem nelegalnem početju. Finančni biologi opozarjajo, da denarnih mul ne smemo mešati z denarnimi osli, kamor spadajo vsi, ki so verjeli bankam, da je kredit v frankih isto fajn kot tisti v evrih. Odbor za notranje zadeve je potrdil predlog zakona o debirokratizaciji. Zakon spreminja in dopolnjuje 14 različnih zakonov, razveljavlja 207 zakonov in predpisuje to, kar je bistvo vsake dobre debirokratizacije. 780 tisoč evrov za postavitev spletne strani, ki že obstaja. Medtem, ko jezdeci apokalipse razpravljajo, katera je najhitrejša pot do zemlje, nas in določene radožive pelikane skrbi predvsem huda neuravnoteženost slovenskega medijskega prostora, da bi vsaj nekoliko popravili krivico, ki se godi, v naši oddaji odstopamo del termina glasovom, ki jih sicer premalokrat slišimo. Glasovom patriotizma, ljubezni do domovine in osemkolesnikov. Z nami je super general, admiral major, nadpolkovnik Matej. TV. Popolnoma uravnotežen program. Na mestu voljno. Torej, danes sem tukaj, ker bi rad odgovoril na očitke, ki se v zadnjem času pojavljajo v medijih glede vojske in oboroževanja. Lejte, recimo to vprašanje, a Slovenci sploh potrebujemo vojsko? Ja, Slovenija potrebuje vojsko. Kaj, če nas napade Avstrija? Kaj potem? Pridejo in nam usilijo svoj način življenja, svoje plače. A to bi radi. Slovenija potrebuje vojsko. Vojska je naša tradicija, del naše kulture. Spomnimo se Rudolfa Maistra. Spomnimo se, pač ne pozabimo na Rudolfa. Lejte, Slovenci nikoli nismo pustili, da bi nam drugi ukazovali in govorili, kaj naj. Razen pod Franki. Rimom, Habsburžani, Mađari, Avstrijci, Francozi v Jugoslaviji, pa dobro, zdaj v Evropski uniji, ampak z njimi smo kolegi. Lejte, mi smo majhen, a močan narod. Tako kot mravlja lahko dvigne 20-kratni klasne teže, tako tudi mi lahko porabimo 100-krat več denarja, kot ga imamo. Sploh če gre za vojaško opremo. In to je tudi drugi očitek, na katerega bi rad odgovoril. Zakaj vse, kar je v zvezi z vojsko, toliko stane? Ja, lejte, zato pač ker. Mislim, živimo v državi, kjer preplačujemo vse od žilnih opornic do kirurških mas, ampak pri vojski pa to naenkrat rata problem. Lejte, vem, 72 milijonov se na prvi pogled zdi veliko denarja za letalo. Ampak lejte, pomislite, kako bi izgledalo, če bi naši padalci na mesto iz letala skakali iz kamiona. Ali Bog ne daje avtobusa. Ne samo, da bi tvegali poškodbe, tudi element ustrahovanja sovražnika bi tu sigurno nekoliko izostal. Lejte, pač potrebujemo letalo. Pa zakaj osem kolesniki, pa a jih res rabimo? Lejte, mi bi lahko tudi
tri kolesnike nabavili, ampak če ti gre na tri kolesniku samo ena guma med bitko, ti ostane praktično bicikl. In kako se bomo mi na kolesih borili? Pa se vidite une pred parlamentom, a so kaj dosegli? Tudi glede vojaške akademije se pritožujejo, da zakaj potrebujemo vojaško akademijo. Se kao imamo že obramboslovje. Ja, vse ste si že sami odgovorili obramboslovje. Kje je napad? Lejte, ne možeš samo v defenzivi igrati, vprašajte tistega vašega fuzbalerja Čeferina, če me ne verjamete. Lejte. Ampak takle mi imamo danes generacija, ki se zna samo pritoževati, samo nekaj jamrati. Zakaj? Lejte, ker niso služili vojaškega roka in ne vedo, kaj je to disciplina, kaj je to tovarištvo med soborci, kaj je to 20 tipov v eni sobi vom po štumfih, ki niso tvoji. Še najbliže temu bi bilo, če bi v gorski koči vsi imeli avtomatske puške, ampak vojska je veliko več kot to. Lejte, vojska je varnost. Lejte, na kamion z maskami ne moreš računati. Lahko ga zaračunaš, ne moreš pa računati na njega. Na vojsko pa lahko. Računaš, zaračunaš, sovragom obračunaš, vse skupaj pa gre iz proračuna. Zato računajte z nami, lejte, se vidimo v naslednji vojni. In gremo. Hop, dva, tri, štiri. Top minister je Tonin, ne oni en mamin sin. Zdaj opremi se armada, plača naj naslednja vlada. Lejte. Če pa keša, kdaj nam zmanjka, hiter zdelamo dva tanka. Čez nekaj trenutkov bo z mano naš današnji gost, eden najbolj talentiranih znanih obrazov, ki jih poznam, Luka Sešek, ostanite z nami. Vrnemo se prej, kot vam Telekom odklopi elektriko. Nocoj, kaj dogaja, pa gostim pop pevca, igralca in novo moč kultnega ansambla Saša Avsenik. Dame in gospodje, Luka Sešek. Dobro večer, Luka. Tilen, dobro večer. Hvala, ker si prišel v oddajo. V veliki gužvi si ravno si se vrnil iz turneje po Nemčiji. Kako je bilo? Ja, lej, Tilen, to je zdaj odkrivam en nov svet, ki vidim, da je zelo velik in poznan Avsenikovi glasbi. Tako da pester, prejšnji dan se nam je pokvaril kombi. V Nemčiji? Tako da tako. Tako da smo vse, ves postopek še malo dodatno zasolili. Kar dan je šel vrat, ne? Po domače rečen. Kar dan. Ja, tako da smo ga tam pustili. In potem z rentanim nazaj v Slovenijo. Kje se vam je to zgodil? Na severu Nemčije? Na severu Nemčije. Kar kol bom rekel, se bom zlagal, ker še nisem toliko noter, da bi vedel ime na kraju. Ni pomembno. Kolik so še vedno Avseniki popularni v Nemčiji? Ja, preden sem prišel v to skupino, mi ni bilo sploh jasen, kakšna marka je to po celem svetu. V bistvu. Zadnjič se mi je zgodil prvič, da smo bili par ur stran od Mihna na bencinski postaji, kamer gremo na toalete, kaj ja. Dati pod zob, pa kaj popiti. In potem pride mlad par, prav zares mlad, v 30-ih do Sašota. O, Sašo, pardon, nas se lahko slikamo. Tako da pa sem rekel, Sašo, od zdaj naprej v kombi ne smem imeti več v trenerkah, ker se slikamo očitno. Tako. Tako da res zanimiv. Se pravi popularni tako kot v Sloveniji oziroma še več. Tako. Kako naredite kilometrov na mesec? Jaz bi rekel takole na grobo, zdaj smo jih v dobrih dveh mesecih kar ene slabih 20 tisoč. 20 tisoč? Ja, tako da to je kar, ne. Se pravi gre... Kje pa dol, pa kje pa dol. Za bencin gre na mesec za eno harmonko. Ja, točno to. Ampak lej, to je del tega kulta. Kako pa pelajo Nemci zdaj to korona sceno? Ne? Kako zgledajo koncerti v Nemčiji? Ja. Oni so znani potem, da imajo red, disciplina, vse mora biti tako kot... Kot je. Veš, kako je. Nemčija je itak tako velika, da so v bistvu sami pogoji, kar se tiče korone, delijo po krajih. Tako da zdaj smo igrali na severu, so rabili imeti in potrdilo o cepljenju in potrdilo, da so negativni. Tako da Slovenci se ne vemo, da je v bistvu kleše čisto redu. Se pravi, če te prav razumem, Nemčija je toliko velika, da ja. Kaj nekje pol... Tako, več okuž, pa tako, greste pol drgem igrati, ali... Je pa malo manj, ne, tako je. Recimo Švarcvald je totalno zaprt trenutno. Bavarska se je tudi zdaj orang zaprla. In vi igrate... V severu, mi smo pa sever zbrali, tako da se še vsem, da je človek v formi, da glasilke ne zastarijo. Super. Zdaj, si v narodno zabavni glasbi, ne? Ampak včasih na odru se mi zdi, energija je pa kar taka rokerska, ne? Ja. Prej si igral v pop-rock bendu, a grejo skup te žanri? Tako ja, prej sem bil pri properih. Jaz pravim, da muzika je muzika. Ljudem moraš
polepšati teh par ur, ko te pridejo poslušati. Energija je pa itak vedno dobrodošla. Zdaj, če človek igra nekega Bacha ali pa Mozarta, neko žalostno skladbo na odru, verjamem, da ne sme prav preveč skakati, ampak prijavi se nekovi muziki, ki je vesela in poskočna, je to seveda zaželjen. Prej si igral kaj, ko si bil v rock bandu za 150 ljudi, zdaj igraš za 15.000 ljudi. Ja, sprememba je kar, se je kar potenciral. Ampak meni je to fajn, sem se kar najdel v tej muziki in sem srečen in zelo hvaležen, da lahko izkusim še drug žanr. Absolutno. Ma še čas za kaj drugega ali sam šibaš po turnejah? Ja, tu veš. Tu nekaj časa za ja, ponedeljki pa torki so ponavadi naši vikendi. Tako da potem si vzamem čas, da se s prijatelji malo vidimo, da povejo, kaj je novega v Sloveniji. Zdaj še malo hiško gradim, tako da sem se še v to spravo. Sem vesel, vse, zaenkrat vse lepo furam. Super. A imaš danes čas, imaš še kakšen špil zdaj? Zdaj imam še ene par minut, ktile, tako da kar... A te lahko povabim na malo teraso? Z veseljem. A bo kakšen perček spila? Do perček pa še eno zapojamo. Z veseljem. Najlepša hvala za obisko v studiju. Jaz ti želim še veliko ustvarjalne energije in lep delovni december. Januar je pa na zaslužen dopust. Hvala ti, Len, za povabilo. Hvala tebi. V rubriko Glas ljudstva nam je končno pisal tudi Jakob in sicer ga zanima, citiram, kje imeti spolne avanture s punco, če pa ti v stanovanju konstantno v samo sintetičnih gatah hodi cimer in kuha karbonaro. Jakob, ker tvoja situacija zveni zapleteno kot stavki koordinatorja za cepljenje, smo za pomoč prosili enega največjih strategov po Rudolfu Maistru. Jakobu odgovarja trener Zmago. Jakob, slišal sem za tvojo situacijo in bom dejansko rekel samo to. Za začetno akcijo ti cimra moraš najprej onemogočiti tam, kjer njega najbolj boli. In vemo, kako pravijo, ni zmage brez srca in ni karbonare brez sira. Ti lepo cimru skriješ sir. Klasično zavaravanje, se pravi klasični sir and roll. Cimer v kopalnico, ti v hladilnik skriješ sir in potem v bunker in tu čakamo, tukaj ga čakamo. Počaki njega, da on odreagira, ker taktika je mati zmage. A Zmago je foter zmage, zastopiš. Pustiti njega, da se preigra v defensive mode in kaj bo? Nič ne bo brez sira. In kad gre on v svoj sintetični gatak v trgovino in tle si ga čako, ker me tem. Ne, imaš lahko ti avanture s punco, ker vama srce poželi. Tukaj punca in dejansko se odprte Jakob. Ena na ena, lepo fair play s punco, dokler on v gatah pride po sir, zbere in kupi, plača in da sta že v tretji, četrtini in dejansko, ko se on vrne, igre je že konc, cimer, sit, punca, srečna. To je to. A bo redo, Jakob? Tako, Jakob, tehnika je jasna, zdaj pa malo treninga, pa veliko vaje pa bo. Če tudi vam manjka kakšen tehnični, strokovni ali taktični nasvet, pa ste seveda vabljeni, da nam pišete na enega od naših spletnih naslovov, mi pa bomo našli točno tistega strokovnjaka, ki bo pač takrat na voljo za snemanje. Na mali terasi pa nas danes čaka prava avstrijska apreski zabava s posebnim gostom iz Južne Afrike. Tukaj sta DJ Ömi Kroci in Šluka Zezek. Je z Južne Afrike pršel. Mal po svetu je motiru, dol ga en je izoliru. Je na dve že dobil ime. Je nov morfin, staj protein, zato ne prime naš vakcin. Podatkov je za enkrat malo, delamo vse eno štalo. Omikron je z nami že. Dela se na sceni drama, ani zdaj na vrsti gama. Bog ne ve, da črke vse so mi že bile porabljene. Dve samo smo preskočili, da smo omikron dobili. Kako? Vam razložim. V stran smo dal, ker sliš se mal, kot nov in sem bi se zmešal. Ali je nu, ali je ta nov, skozi bi jih zamenjeval. Na konc ne vedu, ker te je pobral. Ksi pa zato umaknem smo, ker velik ljudi se piše tako, da
Kitajcov ne bjezil, ženo črko smo spustil in tako smo omikron dobil. Omikron, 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 omikron. Je nevaren ali ne, tega res ne vemo še in zato mi najprej smo zaprli mejo za priko, mogoče res ni ona kriva, valjda panika je zmer najboljša. Preventiva. On je čistov in bo ostal, jo, ga kvalu nesu počnemo. Kaj se bo zgodil potem, zdaj zaenkrat še ne vem, a zaupam v zdravstveni sistem. Mogoče zdaj mutira zdaj, izgine preden gre prek mej. To bi bilo resnično pleto, a žal ni zelo verjetno. Omikron je trejuhe. Yeah.